globine. V živo z duhovnikom. Spoštovani, dober večer in lepo pozdravljeni v naših torkovih globinah. V živo smo z vami. Nocoj bi lahko rekli, naša oddaja nosi podnaslov V živo z duhovnikoma. Slovenščina ima lepo dvojino in prav je, da uporabimo. Jure Koželj, Tone Kerin, duhovnika, ki sta se odzvala prošnji in prišla v studio spregovoriti o molitvi. Dober večer obema. Dober večer. Čisto na kratko, v enem stavku. Jure, kaj za vas pomeni molitev? Zame pomeni molitev predvsem odnos z Bogom. In pa? Zame tudi molitev, kaj če drugega biti kot odnos z osebo, ki mi je zelo všeč, z osebo, ki jo ljubim, z osebo, ki jo imam rad, z osebo, ki mi opogumlja, ki mi daje moč, z osebo, ki je z mano vsak dan. Molitev je komunikacija z Bogom, tisti, ki je v našem srcu vsak dan. In iz srca kar vre, tole so bile vejce vmesni, bil samo en stavek. Spoznajmo na kratko naša nocojšnja gosta. Jure Koželj je župnik v Preski 11. leto. Posvečen je bil leta 2011, najprej je kot kaplan deloval v Železnikih, nato nekaj mesecev v Trnovem, potem pa je bil imenovan za župnijskega upravitelja. Poleg duhovniških opravil si rad vzame čas za šport, predvsem tek je njegova priljubljena športna rekreativna dejavnost. Tone Kerin se je rodil 9. novembra 1958 v Krškem, kjer je obiskoval osnovno šolo, malo semenišče v Vipavi in teološko fakulteto v Ljubljani. Sledilo je eno leto študija antropologije v Parizu, duhovnika je bil posvečen leta 1985. Takoj po posvetitvi je odpotoval na Madagaskar, kjer je 38 let deloval na južnem delu tega velikega otoka, kjer smo Slovenci pred 50 leti prevzeli pastoralno odgovornost za južni del Farafangalske škofije. Lansko leto se je zaradi bolezni vrnil v Slovenijo in prevzel župnijo Brusnice. Res na kratko o naših nocojšnjih gostih in res sem vesel, da bomo danes v mesecu molitve rožnega venca in tudi mesecu misijonov takole lahko združili z obema gostoma. Ti dve temi seveda pa ste k pogovoru, vprašanjem, vašim mislim, izkušnjam povabljeni tudi vi. Spoštovani poslušalci, 0-1-512-10-00 je naša telefonska številka, ki jo gotovo dobro poznate, če pa ne, pa še enkrat 0-1-512-10-00. Včeraj smo na Brezjah molili skupaj ob prazniku Rožnovenske Matere Božje. O molitvi pa pravzaprav govorimo ves čas in prejle smo na kratko slišali, kaj gostoma pomeni molitev. Teh definicij je veliko, lahko bi rekli celo toliko, kot je ljudi, ampak po drugi strani pa tudi velja, da je to ena od tistih človekovih dejavnosti, ki se nekako bolj lovi, posnema, kakor pa misli z glavo. To misel sem nekje tudi sam ujel. Kaj bi rekla, kaj je resnični pomen molitve, kako jo razumemo v današnjem času? Morda se to razumevanje tudi malce razlikuje od recimo stoletij, tisoč leti nazaj. Spotone. Če jaz v svoje osebne izkušnje v molitvi govorim, je to dejansko kramljanje z Bogom. Kramljanje s tistem, ki ti pomeni vse v življenju. Ne? Je pa res, da molitev včasih je ne možno določeno definirati, kaj je. Ne? Ampak to je odnos. Odnos do Boga, ki ga imaš rad. Ne? To je odnos, kako bi imel odnos do eno sebe, kamor greš rad vsak dan, da jo vidiš, se z njim pogovarjaš,
pa načrtuješ, pa meniš mnenje to. In to za nas, za mene osebno, je to pogovor z Bogom. Ki mora biti vsak dan, kjerkoli sem, jaz vedno reče, Gospod, lej se, sem tvoj. Gospod, lej se, ne, za te delam. Gospod, daj pomagim v tem trenutku, ko ne moreš. Ne? In eno teh molitev, ko ste rekli, to je tisto kamljanje z Bogom, ko ti svoje cel življenje daš na razpolago Bogu. Ne? Bog je s teboj. In kako se včasih tu težko zbrati, da boš molil, če ni tvoja molitev povezana s svojim vsakdanjem življenjem. Se pravi, da mora biti Bog s teboj prepleten v tvojem življenju vsak dan. Jaz včasih opazujem ljudi, ne, ko pravi, da ne more moliti. Sve, da ne moreš moliti, če nimaš rad Boga. Boga moraš najprej zljubiti, pa vedeti, da ti je odrešil. Moraš vedeti, da je Bog za tebe umrl in da ta odrešenje moraš preko molitve doživiš globino molitve. Pojdi pa ni težko moliti, pa moli vsak dan. Vse posod, kjer si sredpen, če se spomniš, prežgešen cigaret, pa moli zraven Gospod, lej. Koliko si dober, ne? Koliko si dober in moliš, ne? In ja, jaz... Jure, kot športnik ne bo prižgal cigareta, ampak bo vseeno začutil, ne, verjetno to, kar, o čemer govorite. Kako, Jure, se posvetiti tej molitvi, kot pravi zdajle Tone, da res postane del našega vsakdana? Tako jaz se pridružujem vsem mislim Toneta. Tako, zame je tudi molitev res odnos z Gospodom, za katerega vem, oziroma tudi, kot je rekel Tone, verujem, da me ljubi in da je zame umrl. In tudi pogovor, res pogovor z Bogom. Bi pa tukaj še mrbi to podaril, no, da je pri molitvi lahko nevarnost, da ostanemo zunaj. Zato se mene zelo nagovarja Marija v Medžugorju, ki nas vabi, da molimo srcem. A ne, ona tako poudarja oziroma nas vabi, da bi molili srcem. To pa pomeni, da v molitvi prihajam v sebe, da v molitev vključujem svoje srce, da molitev postane tako, kot je že Tone tudi omenil, tudi izraz moje ljubezni do Boga. Tudi Jezus to nas vabi, a ne, je rekel, vaše častite me z ustnicami, srce je pa daleč. Tako da se mi zdi, da je pomemben, da je v molitvi več srca, pa morda manj besed, manj ustnic. In če je recimo molitev res, recimo kot neka obveza, kot zdaj pa jaz moram, je nevarnost, da ostala molitev na površini, da ne bo šla v globino. Ja, pa vendarle slišimo to priporočilo molite, venomer molite, torej... Ja, in tukaj bi se tudi pridružil tako, ki to ne že tudi omenil, a ne, ne prenehoma molite. Ne prenehoma. Dobar je, da molitev postane del našega življenja. Zdaj, če so v molitvi moje roke odprte, pa dvignene k Bogu, je pol tudi pomemben, da so sredi življenja odprte k ljudem. In da tako molitev prehaja v življenje, a ne? Da molitev res postane način življenja, če lahko temu tako rečemo. A ne? Tako kot pravi apostol Pavel, a ne? Iščite, kar je zgoraj. A ne? Da ves čas nekako prepletam svoje življenje, svoje delo z mislijo na Boga. Ja, to je vredno vam blizu. Ja, spovedal, ja. Samo to še, ki pravi, ne, da moraš neprestano moliti. Ja. Veste, včasih je zelo težko moliti, pa se ti sploh nalušta. Uh-huh. Še kot danes ne bom molil, ne? Ampak tukaj pa spredil, zopet tisto smo rekel, če imaš nekoga rad, greš k njemu. Jaz sem rekel velikim mojim kristijanom, cel dan vas ne vidim do Bengo cirko, se pravi, da Jezus vam neč ne pomeni, ker ne morate jeti mimo cirkve, če veš, da ti Jezus čaka, da ga imaš rad. Koliko fant ne more jeti mimo dekleta, ki ima rad in more pozdraviti, ne? In pa še ena druga stvar je, ta vsakodnevna molitev, ki je postane navada, ne? Navada, to je potrebno, ne? Ampak, da gre pa molitev v globino, moraš pa padeti na kolena pred najsvetejšem. In doživeti, kdo je Bog. Jaz sem spomnil in se mi zdi, da je to čudovit izhodišče za molitev pravo, ko je Jezus rekel, kaj ljudje pravijo mene? Mrske pravijo te, pogovarjajo te, Grci, vse neumnosti govorijo. In to so vsi govorili, ker niso bili neč angažiran. Potem pa Jezus postavil ključen stavek, ključno misel v novi zavezi, ko je rekel, to mene zanima, kaj drugi pravi. Mene zanima, kaj ti praviš o mene. Takrat je pa sam prijatelj nekaj zajclov, ki je mogel povedati, veš kaj, Jezus, ti se za mene res
odrešenik. In ko on to pove, je sebe izpovedal, da se je angažiral celo svoje življenje. Za mene je to ključen stavek v Svetem pismu, ker moraš ti sebe ven dati, pa reči, Jezus, res je. Ti si za mene odrešenik. E, ker si ti za mene odrešenik, meni ni težko, da tebe prijeti pomoč v vsakem trenutku. Uh-huh. Jaz pravim našem mamecom v cirku, se rekel, lete, se ni molitev, sem dodi, te rože menc mojt, ne? Molitev je to, ko ti posodo pomivaš, pa rečeš, ljubi moj Jezus, da bom dobro naredil, da bi mož visil. In prenašaš mir v hišo, molitev in tvoj je neprestano si povezan z Bogom. Ne? In ta neprestano povezan z Bogom, če tu ni molitev, kaj pa je pol, ne? Ne? Ni važen, tako kot je rekel gospod Juri, da blebetaš, ampak da imaš neprestano povezavo z Bogom. Lejte, jaz imam staro zavezo zelo rad. Ne? In tle imaš te molitev Estere, ne? Ko je cel svet zapustil, ki ni mogla čistneš več, pa rekla je, Bog moj dragi, moj, lej, vsi so mi zapustili, smrt je pred mano, ampak ti si moj odrešenik, jaz tvate zaupam. Jaz tvate zupam v tistem trenutku, ko nimaš kje več upati. Jaz tvate zupam in vem, da ne boš meni hrbet obrnil. Mi Bogu vedno hrbet obračamo, tako kot Jeremija rekel. Ne? V tej globoki molitvi, ko pariš do dna, ko nimaš dvene izhodišče več, doživiš resničnega Boga, ki te ljubi in potem molitev lahko, veste. In moramo mi toliko moliti, da imaš sojsebno do Vsebno izkustvo Jezusa v tvojem življenju, potem pa ni več težko moliti. Dokler pa nimaš osebnega izkustva, je pa res ena tlaka molitev in se bežiš, odmikaš, ko pa ti začutiš, spoznaš, da Jezus res ljubi tebe, da je ljubezen, pa greš po cirku, reš, Jezus, živjo, dobro jutro, pa greš naprej delati. To je molitev, cel dan se do njemu. Ja, zdaj, ko sem prej že rekel, kako jo razumemo, molitev namreč v današnjem času, vas bom kar vprašal, gospod Tone, zdaj živite v Sloveniji, prišli ste pa iz Madagaskarja, ne? Ja. Ta padec na tla, kako je različen tu v zahodnem svetu, kako ga doživljajo malgaši, ki pravzaprav za naše pojme res živijo ves čas tako na tleh. Ja, lejte, kar se tiče molitve, je pravzaprav ni velike razlike, zakaj ne, ker ti je odnos do Boga, ne. Ampak se pa je svoj občutek in Juri je bil pri meni lahko potrdi, da magaški človek se hitreje obrne do Boga. No, ma bolj odprto srce do Boga. Jaz sem moje troke navadil, župnije je bilo nas postov 200, nas je molil oktobra roževenc, ne. Tlev v župnik sem pa zdaj smo pa, da bo ljudje, ja bolj molil, smo začeli pomoliti po vseh kapelcih in križiš po vasi, pa mi je ena gospa rekla, da to pa ne bo ratel. No, pa je nas po 20-30 vsak dan. Ne? To je lepa številka ljudje, ker ob teh znamenjih one čutijo, da je star človek, prejšnji naši predniki so hodili k maši ob nedeljah, ampak niso bili zadovoljni. Oni so hoteli Boga pa nesti v vas, zato so križ na njih kapeljico zgradili, da so tam v povdne se pokrižali. Aj gre v gospodu zmed. Oni so bili vedno neprestane v kontaktu z Bogom. Ne? In da so te moderne družbe, prav tako se to da. Ko ti doživeš, da je Bog ljubezen, ko ti zavedaš se, da ti je Bog odrešil tebe osebno, ne? Pa da ti je popelil v svobodo, ne? Molitev svoboda, ko ti z nekom komuniciraš, se pogovariš in veš, da Jezus ne bo nikoli dobenih vrat zaprl, zapiramo se sami, ne? In z molitvijo, kramljanjem z Jezusom, z večer, prednji ga spati, pa to so nebesa na zemlje, ne? In poviš tudi zjutraj, ko se zbudiš, imaš tako veselje naprej delati, ker rečeš, lej, si Bog z mano, se nisem sam, ne? In ta razlika je na Madagaskar. Zato nas misionarje vse nazaj vleče, zakaj? V tisti ambient, ki ga dobiš, ko molijo, ne? Ko greš po slovenske cerkve, pa nimaš tega ambienta, imaš pa kričen ambient, da bi cerkev zaparil, ker se tam 3-4 ženske molijo, ne? Recimo, tudi k tem kapelicam hodijo starejši ali so tudi mlajši? Te kapelic hodijo in stari, in mladi, in srednjih let, zakaj? Ker no, jaz sem njem razložil, lejte, tu so vaši očete molili. Tle še diši po molitvi naših očetov in to moramo mi naprej pelati. Vedete, da je Bog z nami, da ni samo cirko, da je tlele pri nas zelje, v naši vasi, zato molimo z veselom in pridem, pojemo, ali znamo, ali ne znamo, pet sin važen. Bog tu zame vse za dobro. Ne? Ampak spet je to, kar ste rekli, če človek v resnici začuti v svojem srcu, kdo je Bog in vzpostavi ta oseben odnos z njim. Danes se zdi, da zahodni človek tega vse manj sposoben. Gospod Jure, kako recimo premagati ta občutek
obveze, zaradi zunanjih dejavnikov motivacije, ki pride od zunaj, zdaj pa moram moliti in potem se lahko molitev tudi ponavlja, postane rutinska. Kako vstopiti v srce? Ja, meni je tukaj ključno, no, da je zame molitev je res srečanje s prijateljema. Ne? Jezus pravi, vas pa sem imenoval prijatelji, vi ste moji prijatelji, zato ker sem vam povedal vse, kar sem slišal, kar sem videl pri nebeškem očetu. In če molitev postane odnos s prijateljem, srečanje s prijateljem, ki me neizmerno ljubi, pa ne more biti rutinska. Molitev, ki je srečanje, je vedno, s prijateljem je vedno nekaj novega. S prijateljem se vedno lepo srečati. Posebno s prijateljem, ker ti vse, Jezus pravi, vse sem vam povedal. Vse, kar sem videl, kar sem slišal od očeta. Nič ni, kar bi bilo skrito vam. In v takem srečanju se jaz vedno čutim, da jaz tudi Jezusu lahko vse povem. In pred njim se ne moram delati nekaj, kar nisem. Kaj so šprt Bogu delal nekaj, kar nisi? In v taki molitvi jaz vedno bolj postajam to, za kar se je zame zamislil Bog. Vedno bolj postajam jaz, vedno bolj postajam Jure, po Božjem načrtu, lahko rečem. In od take molitve pol tudi k ljudem prihajaš tak. In to se mi zdi, da je najboljši protistrup rutini ali pa eni obvezi in tako naprej. A ne? Je pa res, a ne, da se je pa treba odločiti tudi za molitev. A ne? Tako, ki je prej že to ne omenil, a ne? Kdaj se mi tudi ne da. A ne? Sej tudi nasrečanje s prijateljem se ti kdaj ne ljub. A ne? Ampak odločitev se mi zdi, da je tudi začetek ene take molitve s srcem. Pa če rečem, le Gospod, zdaj si bom pa vzel čas zate. Zdaj boš pa ti pred vsem drugim stvarmi, ki jih imam. Zdaj boš ti na mojem prvem mestu. Ta čas posvečan tebi, ampak res samo tebi. In se mi zdi, da tako lahko molitev postane nekaj iz notranjosti. Torej, pogovor med prijateljema. Tudi tako vidva sta prijatelja, ne, in sta se, kot ste rekli, to nesrečala na Madagaskarju, kjer ste ga gospod Jure obiskali. Ampak on je dal odgovor, vi ste dali njemu, sta se pogovarjala tako, da je bilo moč slišati ta pogovor, odgovor. Kako ustrajati v molitvi, gospod Tone, tudi takrat, ko se nam zdi, da ni odgovora? Leto se tem pismo pri Luku je čudovit odstavek, ko pravi, ko je Gabriel rekel Mariji, le noseča boš, pa boš rodila. Ne? In je v tistem trenutku, kjer je Marija rekla vedno da Bogu, nikoli ni zanikala, vedno rekla ja. Ne? In ko je Bog spoznal njeno čisto srce, deviško srce, zato je Marija devica, ker je imela čisto srce, nedolžno srce, je je čisto nič v življenje pravzaprav. Uničil življenje. Zakaj? Ker je odprla svoja vrata delovanje svetemu duhu. Ne? In molitev je dejansko iskanje svetega duha, da ti da moč in da greš naprej. In od takrat naprej je Marija vse zapustila, pohodila za jaz in imela neprestane tist globinski odnos do Boga. Ne? In če se ti nalušta, takrat mora priditi pa na površje rutinska molitev. Ne? Da rečeš, kot je rekla ta Terezija, dete ta Jezusa, ne? En mesec sem bila v tunelu, ker je bila absolutno absolutna tema, ampak nisem nehala mod pa Jezusa rada imeti, zakaj, ker sem vedela, ko bom vem prišla, bo svetlova veliko lepša, kot je bila, preden sem šla noter. Se pravi, da molitev potrebna, navadna molitev, posebna molitev, pa meditacija, pa ne vem, kva še vse. Meditacija je tudi poglobljena molitev, ampak to je bolj za posvečeno sebe, pa tisto, ko so bolj pobožni. No, pa tudi na zahodu ta beseda meditacije je zelo popularna. Ja, moramo pa vedeti, kaj je molitev. Molitev je prepletena z mojim vsakdanjem življenjem. Ne? Vsakdanjem življenjem. Vse, kar delam, je nekako izhodišče, da lahko rečem Gospodu hvala. Le, hvala. Pa ne samo to, ko grešim, ne? Pa radi grešimo, pa lepe grehe delamo, ne? Ampak v tistem trenutku moraš ti da zavedati se, da pravi Bog, vedno sem s teboj. Ne? Sveti David, to je primer najbolj čiste molitve Jezus, ki se je dol ulegal in rekel, Bog, pa odpusti me, lej, polomil sem ga, ne? Svoje srce je zlil pred Bogom, ne? In Bog se vede kazen plača, ampak je mu odpustil, ne? In mi bomo se zavedati, da je Bog vedno tist, kot pravi Juri, pa jaz obi dva, ne? Prijateljstvo, prijatelj odpustiš vse, ne? Jezus je pa več kot prijatelj, Jezus je za mene odrešenik, rešitelj, zato je molitev
Aspirin, ne aspirin, to je, molito je fortifiant, tiska ti daje moč, da ne obupaš, da greš naprej. In mi, kristjane, ne moramo nikoli obupati. Ne? To je, kristjane smo narod, ljudstvo, ki ne pozna obupa. Ne bi smel. Tisker pa obupa, pa pomeni, da ni Jezusa molil kot svojega drešenika, da se je pač navadno molil, če ni poglobil osebnega odnosa do Boga. Ne? Uh-huh. Ker mi vemo, da je na konc naše življenja lučka, to je Jezus. Mi ne moramo nikoli po temi jeti. Mi gremo vedno svetlobi. In s to molitvijo, ko mi prihajamo, se ustvarjamo Božje kraljestvo na zemlji, gremo proti Jezusu. In to je, molitev je tist cement, ki nam pomaga, da življenje gradimo na trdih tleh, da vemo, da je Jezus vedno z nami in da mu zaupamo. Ne? Zato to pa brez molitve ni. Jaz sem rekel mojim kristjanom v Brusnici, sem rekel, molitev, pa trdno zaupanje Boga, pa dobro vero boste našli samo na kolenih pred najsvetejšim. Drugega ne bo. Ne? Lahko vsak dan. Sam rabiš ti, kot je rekel, Jure, tisto, Jezus je ta lurca pa sam za tebe. Te 10 minut pa sam za tebe, ker sem najboljši prijatelj, ki vem, da me ne bo zapustil, pa ne morem imeti spati, da ne bi te nekaj par besed rekel. Ne? In to je tista molita, ne? Ne? Omenili ste prej, gospod Tone Kerin, te različne oblike veliko jih je molitev v tišini, pa recimo molitev s plesom, rožni venec poznamo, adoracijo in tako naprej. Kakšna je razlika, gospod Jure, med prošnjo in zahvalo v molitvi? Se zdi, da predvsem prva oblika molitve prevladuje? Ja, bi rekel, da ja. Bi rekel, da ja, čeprav, mislim, sej normalno, a ne? Sej normalno, da se na Boga obračamo v potrebi, v stiski. Lahko je tudi en tak začetek, ne nazadnje, take prisne molitve srcem, a ne, ko se znajdeš in takrat res, kot je to ne rekel, padeš preden na kolena in začneš prositi in molit. Ampak tako se mi pa zdi, no, da se pa ne smemo navaditi, da bo pa kar Bog takoj vse uslišal, no. Ali pa da bo uslišal, tako smo se mi zamislili. No. Zato ker ne vem, če je namen tudi molitve, da Gospod usliši vse naše prošnje. Ampak meni se zdi, da je namen molitve, da sem v odnosu z njim. In da iščem najprej Božje kraljestvo in vse ostalo mi bo navrženo. In ne nazadnje tudi v molitvi Oče naš, vse veliko prošen, ampak ta glavna se mi pa zdi meni, da je pridi k nam tvoje kraljestvo. Tako da prosilna molitev, ja, enkrat sem tudi eno lepo misel slišal, no, ki me je zelo nagovorila, en je rekel, navadi se na sadove molitve in neho boš molit. In tudi, če ni odgovora, se mi zdi, da ključno je, da sem jaz v odnosu z njim in da bom jaz glaven sad molitve, moj notranji mir, da bom jaz to, kar sem, da bom zgrajen, da bom zgradil en tak močen odnos z Gospodom in kot je že prej Tone fajn omenil, to mi je tako všeč, to že iz Madagaskera se spomnim, da mi ne obupamo, kristjan ne obupa. A ne, tudi takrat, ko nimaš izhoda, Kristus je izhod, on reče, jaz sem pot, jaz sem resnica, jaz sem življenje. In to je ključno za molitev. A ne? Ne, da bi vse dobil, pa da bodo vsa ozdravljenja kar prišla. A ne? Se zgodi, da ne pride, da ni ozdravljenja, da prije smrt. Ampak Gospod je izhod, on mi bo dal moč, da bom vse to zmogel, da bom preko vsega tega šel, da ne bom zloman, ampak da bom pokončen, ponosen, da se spreminja moje srce. To je glaven sad molitve. Da je moje srce vedno bolj podobno Božjemu srcu. Jezus pravi, usmiljenja hočem, ne žrtve. A ne? Usmiljenja hočem, da je moje srce usmiljeno, mehko, prijazno, ljubeče. Zdaj zahvala. Zahvala pa je, ko... A ne, v molitvi se zgodi nekaj zelo lepega, no? Da človek začne, tako odpirajo se mu neke take oči srca in da začne biti pozoren na to, kar ima in ne na to, kar nima. Vedno več vidi, koliko vsega ima. A ne, in logična posledica tega je zahvaljevanje. Zahvala privre iz srca, ko se čuti, koliko je obdarjeno, koliko nas Bog obdarja. In to je en konkreten sad molitve. Ne? Zahvala je vedno molitev srca. Je vedno, enkrat je ena gospa mi rekla, da je zahvala en občutek, ki prihaja res samo od Boga. Uh-huh. Je torej
ne gre za to, da bi molili za to, da bi pričakovali nek rezultat, ampak vendarle omenili ste molitev za zdravje, ko se recimo zgodi tudi v naših skupnostih, da se zbere molitveno občestvo ob različnih preizkušnjah, bolezni otroka in se potem vzpostavi molitvena veriga. Ali lahko svojo molitvijo prepričamo Boga tudi v takšnih zelo težkih primerih, da izpolni naše želje? Jaz bi tako dejal, da to bi bilo že izseljevanje Boga. To je izseljevanje. Ne? Moš mi narediti to, kot je mene ena gospa rekla, zakaj pa več ne molite? Vete, gospod, jaz sem za sina prosila, ker je bil bolan, pa je umor, zdaj pa ne bom več v cirko hodila, ker se mi Bog zamiril. Se pravi, seveda ti to pride na pamet, ne? Jaz sem svoj vlastni izkušen rekel, se je kot demi zdravje, lejte, bom zdravo, bom naredil to in ono, ne? Ampak to je normalno, ko si ti v stiski, da rečeš pred Bogom vse, kar imaš in želiš preko vseh svetnikov, da biti zdravje, samo napake takrat, ko ti rečeš, če tega ne bo, bom jaz nehal verovati Boga, ne? Kdo pa sem jaz, da bom Bogu ukazoval, kaj bo meni narediti, ne? Kdo pa sem jaz? To smo videli pri Abrahamu, ne? Lej, daruj mi sina. Abraham je si v ratu čez noč, ampak Abraham je prišel k pameti in rekel, pa ne morem jaz Bogu ukazovati. Se mi ga je dal, pa če ga bo vzil, to je njegova stvar, ne? Ampak molitev je tisto, da preko vseh teh preizkušenj, zahvalne molitve, prosimo vedno in hvala Bogu, da prosimo, ampak vedno moramo reči, na koncu, ko piše, ko pravi pri očenašu, naj se ne zgodi moje volje, ampak jaz te prosim, lej, tako ko mu vas prosim, ker ste moj prijatelj, rabim za en pir, a mi daš gnar za en pir, ja, nimam ga danes, ja, boš dal pa jo, da prav vredi, ne? Ne mora zahtevati, ne? Ker on je, to je tvoj prijatelj, ne mora zahtevati, da mora dati, lahko pa prosiš in Bog bo rekel, ja, te bom dal, pa te ne bom dal, ne? Da kljub tebi od teh težkih preizkušenj, ki so bolezni, ne, to sem jaz veliko videl tega, pa ko smo reševali magaši, ko so umirali od lakote, ker si rekel, Bog, pa kje si, ne, in ti je odgovoril, tle sem, pri teh ljudeh, rešuj jih, ne, ne me spraševati, kje sem, jaz sem vedno z vami, ne, nared, kar lahko narediš, da se pravi, da življenje, da Bog stopi v naše življenje in tisti par trenutku tišine, ko bomo mi duhovnika, pa še mu več, ne, da se z Bogom pomenimo do konca, lej, gospod sen, bom šel za tabo, čeprav mi mrske ni jasno, ampak ti že veš zakaj, ne, da prejiš za tiste leta, da tiste lepe misli, ki sveti Pavel pravo, veš, da jaz se želim to, sem ne bom nikoli, ne, ki strad živim, neko je rekel, Pavel, le, ne živim več jaz, ampak v meni živi Kristus. In to je cilj na vsazga kristjana, da pridemo do te točke, še rekel, ne živi več jaz, v meni živi Kristus, ne? In pa veste, če mi je zanimivo, če ti živiš v molitvi, pa da imaš rad Boga, ti nimaš grdega obraza, ti se smiješ vsakemu, zakaj? Ker se čutiš odrešen in je Bog s teboj in to želiš, da drugi vidijo in da želiš, da tudi drugi do tega pridijo spoznani, da je življenje lepo, ne da jamramo, ne? In to je misijon. In to je misijon, ne? In to je misijon, kjerkoli smo, zato je naša poslanstvo, sploh duhovnikov, da dajemo ljudem vedno upanje, ne obupati, Bog je z nami, Bog ni proti nami, on je vedno z nami, on nam pomaga. In to, veste, pa ni lahko to, ne? Koliko si ti slabe volje, gospod, pa lej, tukaj sem da prosil, kam si pa šel? Kam si šel? A šel na dopust, ali kaj, da me niso slišal, ne? Pomagi mi, zdaj ta rabem, ne? Ampak Bog se poigra z nami. Veste, zakaj se poigra z nami? Ker takrat misliš, da ti je zapustil, pol čez par let pa vidiš, ja, se je prav, da me tle pelo, ne? Ko meni ni bilo všeč, če ne bi mu več zaupil, ne? Bog te vedno vodi tam, ker ve, da boš ti se izpopolnjeval, ker boš postavil vedno bolj globok odnos, tvoj nos do Boga in tako naprej, ne? Moraš pa veliko molj, to je pa rej, so tako težke trenutke, je pa veliko prosilne molitve in tudi zahvalne. Jaz pa vedno rečem, pri svoji osebni molitvi, jaz zaslej, jaz zan spad, ti pa naredi, kar češ. Ne? Sem ti povedal, kaj bi rad, če se ti zdaj prav nareče, pa ne bom, pa jaz še vedno te zupo, pa gremo naprej, ne? In to je, da res čutiš, da je Bog vedno s teboj, se mi zdi to zelo pomembno, ne? In pred duhovnikom pa še najbolj, ne? Ne? Jaz bi rad to našim ljudem povedal v fare, se ti tudi, Jura, ne? Ne, jaz bi rad povedal, pa dejte, lejte, pa to je, kot da bi večnost prišla k nam, smo zelo bi sončem zahodu molili roživenc, tiste mamice se režali, otroce naprej molili. Jaz sem mislil, da je prišla
stvari, kar ne smo pogledati. Ne? To je bilo to lepo. Ne? In so ljudje res iz sebe, da kar so mogli. Ne? In ti, take molitve so zelo bogati, na dem potem pomagajo živeti, da je vesel kristjan. Ne? Ja, to je res lepo. Zdaj je gospod Tone že nakazal to, kar sem mislil vprašati. Nekaj storiti, ko se nam zdi, da molitev res nima učinka in da se izgubljamo v tem, da ni rezultata, ne, gospod Jure? Ja, tako jaz bi rekel, da molitev ima vedno učinek. Molitev ima vedno učinek. Meni se zdi, da glavni učinek smo mi. In da ni vse res samo to, kar mi vidimo pa čutimo, ampak da je ključno to, ki to ne tako fajn poudarja. Ključna je vera, da verujem, da zaupam, a ne? Jaz večkrat tudi tako rečem, a ne, da se v molitvi predamo Bogu, predamo Jezusu. Pa tako sem razmišljal, kaj to pomeni. In zame recimo to pomeni, da jaz rečem, le gospod, že to ne omenil. Jaz te prosim, ali pa recimo se ti priporočam, se ti izročam in moja naloga je, da ti zaupam, da verujem. To je moja skrb. Kako in kaj bo, to je pa tvoja. Moje je, da ti zaupam in verujem, kako in kaj bo, to je pa tvoje, to pa ni več moje, to je pa tvoja. A ne? In zdaj, kako in kaj bo, pač tukaj se je treba prepustiti. A ne? Zdaj, doskrat, človek meri učinke, tako, k se je on zamislil, pa to, tako, ki je to neprej rekel, a ne? Pol pa vidiš, da Bog ne dej, da bi se zgodil tako, kot se je človek zamislil, ali pa sem se je zamislil. Koliko je bilo bolj prav, da me je Gospod pelov tako, kakor me je. Ampak takrat tega ne vemo, ne, ko je težko je... To je pa treba zaupati. A ne? To je pa treba zaupati in ne nazadnje je to tudi trening zaupanja, prepuščanja in hkrati tudi vere. Ampak glavni učinek, pa še enkrat podarjam, to smo pa mi. A ne? Mi smo učinek molitve, ne neki, da jaz neki molim, zdaj se pa neki, vse se tudi zgodi, vse se zgodi in Bogu hvala. A ne? Ampak velikrat se pa tudi ne, saj men ne. Meni se velikrat tudi ne, tako, kot sem jaz prosil, pa tako, ampak vedno bolj spoznavam, da je. No, morda nas zanima tudi, kaj o tem menijo naši poslušalci, torej, ali se občuti ta sad molitve tako konkretno, ko molijo za to ono tretje in potem se to res zgodi, ali se, kot pravite, tudi ne zgodi, kakšne so vaše izkušnje, spoštovani poslušalci, 0-1-512-10-0-0, gospod One. Jaz bi rad samo to še povedal, da pri molitve te osebne molitve čudovita stvar. To mora biti, ne, to je balzam za dušo. Ne. Ampak, koliko pa men molitev tudi pomeni, ko se jaz dole sedem pa rečeš, le, tale mi za molitev prosil pri utrpljenju, ne, da ti svoj molitev, del svojega časa in del svojega življenja in zupanje Boga daruješ enemu drugemu, ne, in da ga se čutiš res povezano s tem s človekom, za katerega moliš, da nismo zgubljeni. Mi kristjani smo brati in sestre, veste, mi smo vsi med sebe povezani. Ne? In moje molitev lahko vas bolj zdravi kot mene, ne? Ker Bog bo mora biti poprej uslišal, če molim za enega drugega, to je moje sanje, to ni teološko, ne? To bo jo profesor razlagal. Ampak to, da ko ti moliš za nekoga, ne rečeš, gospod, pa dejmo zdravje lepa, kako je vredi, ne? Pa dej nejamo to narediti, ne? Pa ta punca že ta četrči spit na dela, pa ga ni naredila, pa dej uslišno, ne? Prav tisto, tisto prijateljski odnos, prijateljska prošla, ne? Ne? Da reče se, pa naredi, kar bo, ne? Tako da darujemo svoje molitve tudi za druge, ne? Jaz sem eno žensko prašal, se rekel, pa nisem vas videl nikoli pred tabernaklom, bi se vsej poklikli pa tu. Mi je rekla, jaz sem, kaj že, navadna kristjanka, jaz sem kristjanka navad. Ne? Zato to ni, tukaj pa je težko pol usaditi molitev, ne? Molitev moš počas prijeti do nje, da prva stvar je, da imaš Jezusa rad, da gaš ni prave molitve. Ja, s tem smo začeli, ne? Zdaj pa bomo nadaljevali z mislijo poslušalke Majde. Dober večer. Dober večer. Se Vam slišimo? Slišimo, ja. Dobro, Halo? Izvolite. Ja, dobro, odlično. Slišimo vsi, tudi gosta, ja. No, me veseli. Veste kaj, jaz se pa od nekdaj priporočam Mariji. Se je vedno ni bilo uslišena prošnja, ne? Mama mi je kmalo umrla na veliki kmetiji. Ampak, ker pa poslušam to
tudi ta odajo zdajle, Jezus, Jezus, jaz samo Jezus na prvo, pri mene pa na prvo Marija, ker me je obvarvala mnogih, mnogih, v molitvi seveda, iz suhe krajine sem, ne, in so Marijina kapelica v moji rojstni vasi, pa pri osnovni šoli, ne, kulturni dom, kapelica Marijina in cerkev posvečena Mariji. Me pa in meni zmeri naproti pride. Samo rečem, pa me kdo obdolžil, ker tudi mož ti se stran vrgla, ker sem bolj redoljubna recimo, ampak, vejte, in sem se priporočala Mariji, sem rekla, lepo te prosim, sam pripeli me, da jaz tisto najdem. Pa sem najdla. Pa ste našli. In še zmeri je tako, tako da mi je zdaj moja pač petikerka rekla, veš, sem rekla, lahko najdem, jaz sem rekla, a veš, jaz če kaj ne najdem ali karkoli, prosim Marijo, je pa prav lepo mi rekla, veš, še dobro, da te uboga. Ja, dobro. Dobro vam je rekla, gospa Majda, hvala lepa. Torej, komu molimo, ne, je tudi en od teh vprašanj. Se pravi, govorili smo seveda o odnosu do Boga Očeta, do Jezusa. Marija, Božja Mati, v oktobru, mesec rožnega venca, sta kaj pokomentirala. Jaz bi samo to voda dodal, da gospa Marija, Majda in Marija bila, ne? Ja, tako. Je, gospa, sam nadaljujte, ker mi gremo z Marijo k Jezusu. Marija sama ne more nam dati milosti, ki daj Jezusu. Lahko pa gremo z Marijo do Jezusa. Marija bila tista, ki je prva rekla Jezusu, daj in večno rekla, da jaz Marijo prosim, mora biti več kot Jezusa, takrat, ko sem stiski. Marija, pa daj mi pomagi, ne? Ampak vedno grem pol k Jezusu. Jezus, ti si srce moje vere, ti si lučka moje vere, ti si veselje mojega odrešenja, zato je, pa tudi druge svetnike prosimo, ne nam pomagajo. Vse, ko človek stiski, vse zagrab, sem da bi bil rešen, ne? Ampak dejansko pa molimo vedno k Bogu, k Jezusu, ki je naš odrešenik in jaz mislim, da če bomo pa še druge stran poti, da pridemo do Jezu, pa še toliko boljš, ne? Ne? Če kar nadaljujte, gospod, to je dober. So to stran poti ali so morda bližnice, ne? Gospa Hedvika, zdaj gremo pa v Prekmurje. Dober večer. Dober večer, gospa, povejte. Blagoslovljene gospod, ja pa vi odajniki, ko ste noter. Hvala vam lepa, moram vas pohvaliti, ker vse te molitve, vse to dejanje je že pri meni od otroštva, samo dokler človek mlade, se ne mre tako točno. Zdaj sem pa 93. leto, pa od tistega leta, kako je sveto leto bilo, je vsak še den rožni venec molen. Pa moram jim pohvaliti vse te prošnje, ko so rekli, vse te zahvale, vse to je pri meni v mojem srcu, kar se znam z Bogom pogovarjati. Ne ga prosite, če ga prosim, njemu tudi rečem, če je Božja sveta vola, vse naj bo njegova vola, pa ne moja, gela, prosim. Zahvalim eno, drugo, vse tako. Lepo vam moram se zahvaliti. Lepo se pravili. Če bi vas vsi ljudje poslušali, bili zelo lepo bilo. Ja, hvala lepa, gospod Hedvika. Hvala za vaš klic tamle severovzhoda Slovenije. Hvala za vašo izkušnjo molitve. Če bi nas vsi poslušali, vsakima svojo pot, tudi svoj način molitve. Morda bo še kdo poklical povedal, kako je njemu molitev obrnila življenje ali kako z molitvijo gre skozi življenje. Nič ena, 512, 10, nič, nič. Misionar Tone Kerin in pa župnik iz Preske Jure Koželjsta, nocojšnja gosta. Ja, mogoče še vprašanje povezava molitve z delom. Smo že govorili o tem, kako vplesti vsakdanje življenje. Vi ste lazarist, sveti Vincenci je, Vincenci je rekel sestra, da če vas pokliče bolnik, pa ste sredi časa za molitev kar
pojdite k bolniku in naj bo to vaša molitev. Sveti Vincent je rekel, če ste primašali pa srednje molitve, ja, zapustite Boga za Boga. Aha. Ne, se pravi, da je tisti, ki to tistem trenutku potrebuje, ga je sveti Vincent smatral kot Boga. Ne? Se pravi, da moramo rešiti, ki je v stiski in moramo pustiti globoko meditacijo, kaj se tako še vse, da rešimo stisko nekega človeka. Je pa še druga stvar pri molitvi pomembna. Lede. Mi zdaj govorimo o molitvi, kako je moraš moliti, pa z ljubeznijo, pa ne, vse to vse. Ne? Jaz sem imel osebno izkustvo v molitvi, ko sem se z Bogom kregal, to je ošabno povedano, ne? To je ošabno povedano, sam jaz sem vse. Zakaj? Ker sem ga imel rad, ker so bile določene stvari, ki mi niso bile kot duhovniku jasne. In sem rekel na kolenih več mesecev, Bog, de mi ti men povej, kako je to, nakaži mi. Ne? Ko ga nisem spustil z roh, ne? Sem rekel, jaz moram to zvedeti. In tako je molitev, veste, čez dalje enotnost med mano, pa Jezusem je rasla, jaz te čutim. In nikoli ne pozabil, nekega dne meni je ena toplina po telesu pršla in nisem ve več te potrebe. Ne? Ampak sem rekel takrat, vse za Boga, do konca življenja, vse za Jezusa, do konca življenja. Karkoli se bo zgodilo, promaš Jezus. Ampak skozi Bomde. Prepir, skozi kreganje. Pa skozi prepir, kreganje in debato sam z Jezusom tam. Sveto pismo sem dol, ne bom ga več bral, ker če je vse tako lepo povedam, v življenju pa čist drugače. Ne? In pol te da Bog en tako osebno izkustvo. Tega pa ne boš pršiti, če ne moliš, ne? Moraš prijeti moli. Veste, zakaj to pravim? Ker Bog je svoboda. Bog do benga ne presedi. Jaz imam vedno pred očmi Jezusa, ki je šel od spredu, pa tisoč glava množica za njim, pa se neenkrat obrne, pa rekel, ej, če hočete za menoj hoditi, ne, zapustite vse, vzamte se ukriti, pa pridite za menoj. Če hočete, se pravi, da je svoboda. Mi duhovnik radimo rečemo, da je multe hoditi, ne, če ne, vas ne bombirmo, ne, ker če ne boste hodili k vruhu. Dobro, to je. Ampak vera je tvoja samostojna pritarditev Božjemu klicu. Jezus pa kliče vsak dan in tega klica ne smemo zamuditi, da gač bomo fordaman. Ja, tako je. Zdaj bomo še šli naprej k temu vprašanju, gospod Jure. Imamo še en klic. Dober večer komu? Dober večer, gospa Mateja. Ja, zdaj vidim, ja. S Koroške, lepo zdrav. Ja, dober večer. Ja, rada bi pozdravila vaše goste, zelo super oddajo imate in bi rada potrdila, kako zelo pomembna je molitev v življenju. Jaz sem imela eno težko izkušnjo, izguba otroka in sem tisto noč molila in sem, ne vem, kako prestala noč, v glavnem ni bilo glih navadno spanje in od takrat mi je molitev, mi daje mir. Jaz sem bila pol drugič noseča, so bili tudi neke težave, ampak živim v takem miru in zaupanju, nič me ne skrbi, vse steče tako, kot je treba. In res, če imaš vero, je veliko lažje. Kaj pa se je zgodilo takrat v tisti noči v tisti molitvi? Ne vem, kot da sem ležala na oblakih. Ne vem. To je bilo drugače. Drugačna noč, ko bi mogoče ne bi spala, lahko bi celo noč jokala, ampak ne vem, z rožnim vencem sem zaspala, mislim, tak prstenček je bil mali, ampak zjutro sem se zbudila čist mirna, pa smo uredili, kar je bilo treba še urediti. Sicer so prihajale stvari, ko jih nisem pričakovala, ampak ne vem, pol pa radi ognišče, skozi, to ti da v življenju mirno. Ja, in pravite, da je od takrat tudi vaša molitev drugačna. Ja, zaupanje. Uh-huh. In vedno, ko pride kaka dilema, ko pride, ne vem, kaka skrb za koga ali pa kaj, jaz se dam v molitev. Edino to lahko dam. Hvala, da ste dali zdaj nam tudi vašo zgodbo, vašo izkušnjo. Vse dobro želimo. Ja, vam tudi. Pa. Lepo zdrav na Koroško. Srečno tudi, če ste zdaj le pri vožnji, kot smo slišali v ozadju, srečno. Hvala lepa, gospa Mateja. Še kakšen klic? Ja, trenutno ne. Nič 1 512 10 nič.
mogoče, ja, če imate kaj za pokomentirati, sicer pa gospod Jure, tole smo rekli v povezavi z delom. Delo in molitev, ne, je molitev tudi delo, oziroma obratno delo molitev. Ja, zagotovo. Jaz bi tukaj rekel, da meni molitev predvsem pomaga, da delam bolj kvalitetno in da delam hitrejš pa boljš. Hkrati pa tako, a ne, tudi med delom se večkrat spomnim na Gospoda in mu izročam to, kar delam. Me pa zelo nagovarja, no, ko sta se srečala Jezus pa Peter in je Jezus Petra vprašal, Peter, ali me ljubiš, a ne, pa je Peter rekel, da ja. In mu Jezus rekel, pasi moje ovce. A ne, in to je trikrat, a ne, kakor zame to, a ne, koliko imam jaz rad Jezusa, se pokaže, kako jaz pasem moje ovce, kako sem jaz duhovnik v odnosu do mojih vernikov. To se pravi, moja molitev se more pokazati v mojih konkretnih dejanjih, konkretnih delih. Ne moram jaz moliti, po drugi strani pa, ne vem, biti tam, mi ni mar za ljudi, ni mi problem, da so tam žalostni in tako naprej, a ne. More biti zraščeno skupaj, a ne. Danes smo imeli en pogreb, ena babica je umrla. Pa ni domači, niso tako, da bi ne vem, kako jokali, no. Ampak ta mal fanta, ki je bil pa ministrant, pa je kar med procesijo mi že začel govoriti, koliko sta bila z babi povezana in da ni računal, da umrla in tako naprej. In ko so dali krsto v grob, je začel jokati, ne. Ja, men so se tudi solze polile van, ne. To te res gane, ne. To so stiske ljudi, ki te ganejo, se te dotaknejo. In jaz sem bil vesel tega, ne. Sem rekel, Bog, hvala ti, res vesel sem, da imam občutljivo srce, a ne. In to se mi zdi, a ne, molitev, učinek molitve je naše srce. To je. In to se pozna in kaže v delu. Jezus ni govoril o kruhu, ampak Jezus si jim je dal za jest, a ne. In tako more teči življenje. Bodite, kakor otroci, kot smo slišali zdaj tudi v nedeljskem evangeliju, imejte takšno srce, pa bo tudi vaša molitev lahko res odprta. Tako. V bistvu smo slišali že vse, ali pa bistvo, recimo veliko krat se ujamemo v to, kakšen nasvet bi nam koristil pri tem, da bi se osredotočili na molitev, pa da ne bi prehitro izgubili motivacije. Pa sta zdaj že pravzaprav povedala, kaj je bistvo, ta odnos. Ali je pomembno, gospod Tone, koliko časa molimo? Ker zdaj so klicale gospe, veliko krat imamo to podobo, gospa, ki veliko preživi v cerkvi v molitvi možakari, pa smo mogoče malo drugačni. Lede, če imaš ti, po moje osebno mnenje, ne, molitev, koliko se rekel, včasih naj postanete življenje celo, na samo molitev, ne, in to dejansko mora biti, ne. Ko imaš ti oseben odnos do Boga, ko imaš tiste svetel sklikov mes, Jezus usmili se me, Jezus ti zdoba, ne, ko greš kaj s tvojim na sprehod, jočke nabirati, preč, Jezus ti si dober, usmili se me, ne, to je neprestana molitev, to je molitev in to je trajanje molitev, ne. Res, da ljudi tega ne čutijo tako dobro, ne, ampak da odstraješ v molitev je pa pomembno, zakaj? Ko ti začneš moliti, ko padeš na kolena pred najsvetejše, ko začneš zavedati se, da je Jezus tisti, ki tebe odrešil, mine ura, ne da bi vedel, da si pol ure tam, ne. Če pa tega nimaš tega odnosa, kot sva rekla z Jurtom, od vsega začetka, ne, središče je Jezus, ljubez do Jezusa, potem pa 2 minute predolgo, ne, in to vidimo mi duhovnega dobro premaše, ne, kar so ljudje, predolgo si bil, zakaj si bil predolgo? Zato, ker sploh nisem skoncentriran, ker on navede največja molitev sveta maša, tam se Jezus daje, on nam vabi, on gostitelj, mi smo pa gosti tam, ki raz povabi, da ga imah ne mjesti in moramo biti dobro vole, in da gosti, ko
ki se ti ne mudi, čakaš, če 3 ure, 4 ure, pa 4 ure, ne? Ko imaš tisto odnos, ki veš, da bo s teboj, ko pa šteješ minute, tam je pa zelo daleč od tebe Jezus, ne? In kje se to zelo dobro vidi, ne, gospod Juri? Na pogrebi, ne? Jaz rečem ljudem, na pogrebi se smijem, se rekel, lete, ne? Smrt je res grozna, ampak za nas, kristjane, je pa tu le na ene strani samo nasmijemo, ker je človek prišel kam? V večnost. Se konc koncu hodimo v cirko zato, ker vemo, da bomo večno življenje dobili, ne? Da človek je šel, kot pravi en pridgar, je rekel, lejte, ko gremo mi zvečer spat, gremo zato, da se zjutraj zbudimo, ne? Pa pravimo pri pogrebu, lejte, za spol je, za večnost ta in ta, se pravi, da se bo zbudil jutra spet, v večnosti se bo zbudil, ne? In ljudje, ko ti mi rečeš, pa je kuku tu, ja, a nimate vera po smrtno življenje, ne? To moraš pa vedeti, da je središče našega obiska, imaš, da to prav večno življenje, to z molitvijo do tega prideš, ne? Z molitvijo do tega prideš, ne? Ali je dolgo, zelo pomembno je, da tudi včasih znaš potrpeti, pa mo odlije moliti, ne? Ker če se ti vedno modi, pa se ti tudi misli razkropijo, pa ne možeš več skoncentrirati pred Bogom, ne? Tako da si mislim, Jure, da je tisto, da, ne? Da moš tudi imeti občutek za to, da mo odlije molič, ne? Absolutno. Pri vas tudi v župniji imate eno molitveno obšestvo, se srečujete tudi pri molitvi prek Zuma, še vedno? Ja, še vedno, ja. Tako se pridružujem vsem mislim Toneta, res, že ki sem bil pri njem v misijonu, me je zelo nagovarjal z vsemi temi zelo konkretnimi in da moraš imeti Boga strastno, da mora biti to strastna ljubezen. To sem se zelo zapomnil. Ja, mi še vedno vztrajamo v molitvi vsak večer preko Zuma in preko Facebooka. Vsak večer? Vsak večer, ja. 3 rožne vence in potem litanije. Tako, zbira se 10 do 15 ljudi preko Zuma in preko Facebooka tudi do ene 5, 6, tako da ene, recimo, da ene 20 ljudi na vsak večer vztraja v molitvi. In Bogu hvala res za to, no. Je pa res, a ne, da jaz se tudi strinjam, no, tako, ki je to ne rekel. Čas je kar pomemben za molitev, no, se mi zdi, da človek rab čas, a ne, naše srce tako, da rab čas, a ne, ne more biti neki na hiter. Instant, ne gre. A ne, da se srce odpre Bogu, srce rab čas, a ne, cvet, da se odpre, se more nastavljati soncu in se potem odpre in zacveti. In se mi zdi, da je tudi tako v molitvi, a ne, tudi Marija je učiteljica, gospa je Marija omenila, recimo učiteljica molitve zame Marija. Ona je moja učiteljica molitve in ona je besedo ohranjala v svojem srcu. A ne, in ko jo je ohranjala, ko jo je premišljevala, se mi zdi, da je prišla do tega, kaj imajo te besede, kakšen pomen imajo za njeno življenje. In se mi zdi, da čas nam pomaga k temu, da mi poslušamo in da prodiramo vedno globje v Gospodovo besedo in da tako prisluškujemo namenom Božjega srca. A ne, in ta vidik, to nam da čas in to ne more biti na hitro. Tako da ja, to. Prele sem rekel, gospe so klicale, zdaj pa je poklical gospod. Še za konec sem res vesel, gospod Tomaž, dober večer. Ja, hvala, da se lahko slišimo, pa vam hvala, da tako dajo molitve, ki glih leto molitve. Kristjani se mogli zavedati, da brez molitve tudi vere dobre, ni toliko sta vedva že oba govorila, super. Jaz sem tudi bolj v molitve, pa smo že od malega verni, v lepi verni družini. Ko sem šel v Medjugorje, v leta 86, mislim, da sem šel pogledati, pridim pogledati, kako je v Svetem pismu. Se me je dotaknil, kaj Marija govori? Govori to, da Bog je. Je rekla, prva stvar, Bog je. In če Bog je, potem se moramo Boga dati na prvo mesto, kot se omenila. Ne? Torej, vse od Boga prejmemo, če je v skladu z Božjo voljo, kaj moramo. In mi smo vedno take izkušnje imeli, da smo, kar smo molili, če je bilo, se je zgodila, ne? In Marija nas vodi k temu. Ne? In posvetite v Mariji to, kar želi in Medjugorju na Kurešku, ona bo rešvala stvari. Posvetite se mojemu srcu. Vse župnije bi to mogle narediti po skrbi pripravi. To je rekla, mi moramo te, to je znamenje časa. Torej, slab čas je takrat, ko ljudje ne molijo. To je slab čas, jasno, ker to je tisto, kar rečemo, ljudi živimo, kot da ni Boga, rekla Marija, brez Boga na zahodu. Ja. In tega se treba zavedati. Čas dati vsak dan Bogu, rožne vence v roke, častit najsvetejše, kot je rekel gospod Tone. To je pa knjiga, če jo poznate, in sinu Jezu
ki je Blejski otok izdal, za duhovnike čudovito Jezusu pritev, najprej najsvetejše, tako ker je Gospod one. Tam boste dobili blagoslov, se boste nasončili na Jezusu in ljudje bojo videli, da ste z Jezusom. Potem bojo čutili tisto, da ste res duhovniki po Božjem srcu. Hvala lepa. In hvala vam za to, res sem bil vesel, da sem to poslušal. Bog ja, hvala in vam. Hvala tudi vam, da ste poklicali, gospod One. Jaz bi še rad, kar se tiče molitve, ne, kaj je pravzaprav molitev? Verjetno ste slišali tisti Brazilijanki, ki je bila v bidonvilih, ne, v najbolj ubogih kartjejih. In zelo verna ženska. In je šla v cirka, pa rekla, veš kaj, Jezus, sovražim te. Vsakeč, ko mislim na tebe, mi gre nabruhanje. Vsakeč, ko molim, ne vem, ne morem te zaupati več. Ne? Gremo v bolnico gledati, koliko je mrtvih, se mi zgabi, se mi, vse se mi zgabi. Ne? Vso svojo človeškost je, vem, pripeljala, potem pa Jezus rekel, prid k meni, ja, kaj boš pa z menoj, namaram te, lej, tudi mislim na tebe, mi gre na živce. Ja, kaj boš pa s to moja rjuščina, je rekel, Jezus odgovori, ne. Dej men ti so tvoje rjuščine, no. To, da vsak dan prišuštvoješ, dej men to, jaz bom to vzil. To, da sovražiš, dej men, bom jaz, kaj boš pa s tem naredil, je prašala in rekla na koncu, rekel Jezus, Božje kraljestvo bom s tem naredil. Ne? Se pravi, da vse naše dejanje, pa vse trpljenje, pa vesele, karkoli, ima tako vrednoto v Jezusu, v Bogu, ne? Da si na koncu rečeš, ja, majko milo, pa kaj ćemo delati, pa dajmo moliti, se pa Jezus to vse pol tako naredi, da je lepo, da je dober in molitev. To tvoje trpljenje mora biti molitev. To tvoje hudi paci, ne, ko zapadeš v greh, ne postane molitev, ker bo Jezus to zase vzel, ker bo Jezus to drugače naredil, ko si ti misliš. Ne? Ti misliš na žalost, pa na rest, pa na vek vaš vse. Jezus misli pa na Božje kraljestvo. Ne? On ve, da smo taki ljudje. Zato nas ljubi, zato nas ima rad. Ne? In če to spoznaš, veste, vam povem, je molitev kot pudenk. Dober, sladko, čudovit. Ja, zelo se strinjam s Tonetom. To je nekaj podobnega. Peter je to doživel in rekel, pojdi od mene, gospod, ker sem grešen človek. Jezus je pa rekel, pa Peter, to ni problem, da si grešen. Problem bi bil, da bi ti mene zapustil. Hod za mano in jaz te bom napravil za ribiča ljudi, za skalo in na tej skali vmes cerkev zgradil. In tako je rekel Tone, to je meni en tak, vedno en tak moto, točen to. Točno to, da gospod iz naše revščine dela Božje kraljestvo. Da po moji revščini odrešuje druge ljudi. Z mojimi bogimi besedami jih nagovarja. On to zmore, zato ker je močen, ker je Bog. In s temi vajnimi besedami, ki so polne upanje svetlobe, optimizma, bomo zaključili. Hvala lepa, da sta se odzvala. Jaz sem prepričan, da tudi poslušalci tako menijo, saj tudi po odzivih sodeč. Hvala vsem, ki ste nas poklicali, gospe Majda, Hedvika, Mateja in gospod Tomaž. Eno tako občestvo smo bili. Tudi v molitvi smo lahko občestvo, lahko molimo posamič, lahko skupaj. In to je ta lepota, o kateri smo govorili. Iskrena hvala obema, gospod Tone Krin, gospod Jure Koželj in miren večer še naprej. Enako, hvala. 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 Globine z duhovnikom v živo. Vsak drugi torek v mesecu na Radiu Ognjišče. Pišite nam na globine@ognjisce.si. Do naslednjega srečanja ostajamo na spletu radio.ognjisce.si. Globine.